Naj najprej povem, da je poslanska skupina socialnih demokratov navdušena nad izjemnim rezultatom, ki ga je na predsedniških volitvah dosegel dr. Danilo Türk, ki je bil tudi kandidiran s podporo naše stranke. Prepričani smo, da njegova izvolitev pomeni, da velika večina volivke in volivcev v Sloveniji spoštuje in želi za predsednika države človeka, ki je načeln, preudaren in dosleden. Upamo, da bo tak volilni rezultat dal misliti vsem parlamentarnim strankam, posebej strankam koalicije, da zgolj medsebojno obtoževanje in nagajanje ni dobro izhodišče za zaupanje in podporo volivk in volivcev. Tudi če se bo nadaljevala takšna praksa nekaterih poslanskih skupin in strank v parlamentu, bo naša poslanska skupina socialnih demokratov ravnala tako kot doslej. Dostojanstveno, preudarno, z željo predlagati amandmaje, zakone in rešitve za to, da bi bile sprejete boljše odločitve, ne pa zaradi nagajanja, in dostojanstveno se bo branila tudi pred neupravičenimi očitki. Drugo, rad bi izrazil našo posebno zadovoljstvo v poslanski skupini tudi nad rezultati referenduma o zakonu o lastninjenju zavarovalnic. Rezultat referenduma, glede katerega je vlada oteževala možnost objektivnega obveščanja in ste tudi vi, novinarji, bili v težavi, da predstavite relativno komplicirano vprašanje, je pokazala, da volivke in volivci slepo več vladi ne zaupajo. Naše opozorilo, ki smo ga ob referendumu dajali, da rešitev tako, kot je predlagana, dopušča možnost, da bi prišlo do enkratne, tudi netransparentne prodaje deleža zavarovalnice v kapitalski družbi, je dala misliti državljankam in državljanom posebej zato, ker so bili obveščeni, da je tudi v teku usklajevanj bilo to edino vprašanje, glede katerega je koalicija in opozicija bila zelo različna. In še včeraj je bilo neobjektivno povedano, da mi nismo vložili amandmaja. Mi smo vložili amandma tudi po razgovorih v okviru partnerstva in predlagali, da se sprejme določba, ki bo povedala, da bo za način uresničitve te pravice, da naj državljani, ki so vlagali v zavarovalnico, pridobijo možnost razpolaganja s temi sredstvi, da bo sprejet poseben zakon, pa je vladajoča koalicija tako rešitev odložila, kar nam je dalo misliti, da najbrž želi nekaj drugega, sicer ne bilo razloga, da bi jo posebej odlagala. In prav slednje, namreč vprašanje, ali še obstoja ali ne neko slepo zaupanje vladi, je po našem mnenju resno upozorilo za vlado tudi v zvezi z zakonom o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja. V poslanski skupini namreč želimo še enkrat poudariti in javno povedati, da bomo storili vse, vključno z zahtevo za razpis referenduma, da se takšen zakon, kot je predlagan ali ne sprejme, ali pa preizkusi pri državljankah in državljanih Slovenije. Prepričani smo namreč, da moramo ohraniti vlogo in pomen javnega šolstva, zagotoviti vsem učencem in učenkam enake pogoje za pridobitev kvalitetne javno priznane izobrazbe in da ne smemo dovoliti, da bi svetovni nazor spet postal glavni kriterij za usmerjanje otrok v šolo in eventuelno tudi za njihovo medsebojno razlikovanje. Na tej seji državnega zbora je še priložnost za premislek in vladi svetujemo naj trikrat premisli, predno bo do konca ustrajala, da se takšen zakon dokončno sprejme v državnem zboru.
Kot naslednje bi rad sporočil, da se je poslanska skupina danes dogovorila, da priporoči svojim poslankam in poslancem, da glasujejo za predlog predsednika republike glede ustavnih sodnikov in sodnic. Ta odločitev ni bila niti lahka, niti enostavna in tehtali smo možnosti, ki jih imamo glede dokončnega prevedanja kvalitete vseh predlogov in glede tega, kaj takšen izbor pomeni in glede spoštovanja postopkov, ki jih je upravil predsednik države ob pripravi tega predloga. Odločili smo se, da ostanemo zvesti svojim dosedanjim stališčem, da spoštujemo in podpiramo predloge predsednika države za ustavne sodnike. Vemo, da je vprašanj, kako voliti ustavne sodnike, veliko. Prepričani smo, da pripravljeni predlog ne zagotavlja vseh kriterijev, ki si jih mi, pa tudi družba širše za kvaliteto ustavnih sodnikov pričakuje in predstavlja, vendar hkrati menimo, da bi bilo napačno, da bi novega predsednika države v primeru neizvolitve tudi po naši krivdi postavili v položaj, ko bi se soočil z neprincipialnim ravnanjem koalicije in postal na nek način žrtev njihovih zahtev po izvolitvi samo tistih kandidatk in kandidatov, ki so politično primerni po mnenjih vladajoče koalicije. To ni nemogoče, obratno, dosedanja ravnanja koalicije, kjer je podporo dobil samo tista kandidatka ali kandidat, ki je bil po njihovem mnenju politično primeren, kažel na to in nam se zdi politična primernost najslabši kriterij za izbor ustavnih sodnikov, morda je boljše, da je izbran tudi kakšen, ki bo pač potreboval še nekaj časa, da se bo popolnoma usposobil za samostojno sojenje, kot pa da bi bil politični kriterij tisti, in potem s tem tudi vpliv, ki ga bo imela koalicija na vsakokratno odločanje. Kot naslednje bi vas radi spomnili, da poslanska skupina socialnih demokratov že nekaj časa opozarja, da vlada ne vodi učinkovite politike boja proti inflaciji, da ni pripravljena tudi zaradi tega umakniti in ponovno proučiti utemeljenost rebalansa proračuna za leto 2008 in najti rešitve, da bi preprečila najhujše posledice, ki jih ima inflacija, posebej povečanje cen nujnih življenjskih potrebščin za državljanke in državljane z podpovprečnimi dohodki. Zato poslanska skupina socialnih demokratov tudi izrecno podpira predlog zakona o prenehanju veljavnosti zakona o usklajevanju socialnih transferov, ki ga je vložila poslanska skupina Desus. Upamo le, da gre za dogovorjeno politiko vladajoče koalicije, ne pa za solistično potezo, saj je vlada še pred kratkim na posebna poslanska vprašanja naše stranke odgovarjala, da ne čuti potrebe, da bi sprejemala kakršnekoli posebne ukrepe, ki bi reševali težek socialni položaj ljudi z najnižjimi dohodki. Bodimo optimisti, da si je tokrat premislila, da je ugotovila, da domače razmere, tudi nezadovoljstvo med delavci in sindikati, konec koncev v zadnjih dneh tudi opozorila iz Evropske unije kažejo, da so določeni konkretni ukrepi vlade potrebni, ker je socialni položaj teh ljudi z najnižjimi dohodki in vedno večje socialne razlike takšne, da jih enostavno družba več ne prenaša.